Lep pozdrav. Evo, nova oddaja je tu in nismo več na nuli. To je novo. Bili smo na garažni razprodaji, prodali smo neke stvari. Ni šlo čisto vse po planu, ampak se šlo kar na nož, no. Dajmo si kar pogledati. Sam luk še rabi. Lej, cena je 5 evrov. Zdaj se pa odloči, ali boš vzel, ali pa ne. Dan ti več kot 2 evra. Mater si trd pogajalec. Džabe, 1 evro. 20 ne premislim. Evo, tu smo že 2 ure in prodali smo že, evo, več kot 10 stvari, tako da je kar dobro kaže, no. Itak profit pa to bote pa itak vse videli na spletni strani. Nategno me, ja. Evo, začetek je. In naš naslednji korak je, da odpremo firmo. Firmo, ki se bo ukvarjala z turizmom, in sicer slovenskim turizmom. Iščemo pa ime firme. Pošljite predloge za ime firme, za ime podjetja, karkoli. Poglejte, lahko je priveseli OCDO, ni glupih predlogov, samo pošljite karkoli. Ker se pa nočemo zadeve lotiti, polovičarsko, smo šli tudi po nasvete in sicer do doktorja matematike. Evo, z nami Uroš Kuzman, doktor matematike. Mi ja se poznamo že odprej, ne, tako da jaz tem klica kar ko ponovadi. Ja, doktor Kuzman. Doktor Kuzman. Evo, 63 evrov v 2 tednih, to kar vredi, ne? No, je super, ja, če prodajaš kekse vse do nasedu. Ja, no, okej, okay, ampak, lej, začetek je, ne, začetek je. Se pravi, kaka je naša možnost, kaka je verjetnost, da mi prijemo do milijona? Lej, sem pripravil par projekcij, ne, da ti bo malo bolj jasno, ne. Okay. Tole je ena taka optimistična napoved. Mark Zuckerberg, Facebook, to je šlo kar hitro. Ja, to je dobro 2 leta in to redo. Ja, s tem, da on je bil pač sposoben pa to. Ja, mi smo sposobni. Sem pripravil še eno projekcijo. Ta je taka tipična slovenska, reče se Hildina krivulja. Se pravi, hiter gor, še hitreje dol. Bam. Se pravi, tule, tu si že v minus v bistvu tole. Ne, tu že pobiraš žajfov, kak mu zaporil. Aha, okej. Okay. Ampak dobro, le, se nas zanima ena taka poštena zgodba po regljicih in... Ja, pa bo treba vetno takole, ne. Bate lezli počasi. Kolenka v Brusel in če bote, bote tam. Se to reda, evo, milijon. Kaj je to, 4, 5, 6, to so leta ali kak? Ne, to so stoletja. Se pravi, ka, šele naši prav vnuki bojo milionari. Ja, pa še to pa te hipotetično, češ daj dolgo babo. Ok, to je bil doktor Kuzman, vedno zabaven, vedno optimističen. Najlepša hvala. Hvala tudi vam. Ja, jaz upam, da se doktor Kuzman vsaj malo moti, ne? In če se kdo izmed vas sprašuje, zakaj slovenski turizem, zato. Pa čemu prijehati v Slovanijo, pa to je za more i gor. Dobro pivo i ljusne kenace. Kar je prek muri boj? Ravno od Nerdolec. Kaj je Ljubljaren najlepše mesto na svetu. Se vidimo na zletnič. O, nek tako. Ne, tako slabo, 36 evo. Ja, vredno, 2 tedna. Jaz sem mislil, da ne bo ti nič dobri.